izivalec in, no, lahko rečemo, drugovrščeni današnjega večera, Marjan Šarec, ki je zbral po sedanjih podatkih 47,05% glasov. Lep dober večer, skupaj prisrčno pozdravljeni. Najprej, spoštovani gospe in gospodje, mi dovolite, da se zahvalim vsem, ki so glasovali zame, pa tudi tistim, ki niso, saj so pokazali, da jim demokracija nekaj pomeni in so se udeležili teh predsedniških volitev. Hvala res vsem, ki ste se udeležili volitev, kajti to je zelo pomembno in te navade ni dobro opuščati. Potem se zahvaljujem seveda svoji ekipi, ki stoji tukaj za menoj, ki mi je ves čas stala ob strani, odkar sem 31. maja najavil kandidaturo, pa do danes. Nadalje se tudi zahvaljujem svoji družini, ki me je ves ta čas prenašala in bila z menoj v dobrem in slabem. In ne nazadnje mi dovolite, da iskreno čestitam zmagovalcu, predsedniku republike Borutu Pahorju. Zahvaljujem se mu tudi za to tekmo, ki je bila zame zelo zanimiva, na trenutke razburljiva in sem izredno ponosen, da sem lahko z njim tekmoval tudi v drugem krogu. Zelo sem zadovoljen s tem rezultatom, ki smo ga dosegli, kajti to nakazuje, da si veliko ljudi želi spremembo. Ko govorim o spremembi, ne govorim o spremembi kar tako, samo da je nek nov obraz, pa smo vsi zadovoljni, nikakor ne. Predvsem se je pokazalo, da si ljudje želijo neke praktične politike. Politika, ki izhaja iz prakse, ki razume potrebe ljudi, ki razume probleme ljudi in ki tudi te probleme rešuje. Res, da smo na soočenjih obravnavali teme, ki niti ne sodijo v pristojnost predsednika republike, to se strinjam. In tudi mogoče bi bilo včasih boljše, če bi se bolj osredotočili na tista pooblastila, ki jih predsednik republike ima. Kajti predsednik republike neposredno zagotovo ne more reševati gospodarskih problemov, ne more reševati zdravstva, ne more reševati tudi drugih vprašanj, pokojninske reforme, pa še česa, kar smo se v tej kampanji dotaknili. Je pa prav, da ima mnenje o vsem tem in da se takrat oglasi, ko čuti, da stvari ne gredo v pravo smer. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, resnično sem vesel, da so ljudje namenili glas spremembi, da so namenili glas človeku, ki ne izhaja iz visoke državne politike, ampak od spodaj, se pravi iz praktične politike. Hvala vsem županom, ki so me v tej tekmi tudi podprli. Tudi njihov glas se je v tej kampanji slišal. Kajti želel sem predstaviti tudi probleme, ki jih imamo občine v svojem delovanju, zaradi načina financiranja, zaradi dojemanja včasih državne politike, ki je včasih nekoliko odlepljena od tal in se ukvarja z nekaterimi problemi, ki se ji pač zdijo pomembnejše, ampak ljudem na terenu se zdijo pomembni in najbolj pomembni njihovi problemi in zato je politika tudi tukaj, zato da jih rešuje. Zato sem vesel, da sem lahko v tej kampanji to tudi predstavil in da sem prepričal toliko ljudi. Je pa treba resnici na ljubo povedati, da ta rezultat seveda v odstotkih je visok, v številu glasov sva pa oba dobila relativno majhno število glasov, kajti udeležba je resnično, resnično zaskrbljujoča. Prej sem se zahvalil vsem, ki so prišli na volitve. Zdaj pa bi tudi apeliral na vse, ki delajo v državni politiki, da delujejo tako, da bo politika spet dobila zaupanje. Ne bom govoril o etiki in morali. To nima smisla, to ljudi ne zanima. Ljudi ne zanimajo visoko leteči problemi, visoko leteče floskule, fraze in ne vem kaj še vse. Ljudi zanima enostavno to, da bodo svojo plačo
in svojo pokojnino lahko dostojno živeli. Zato pa mora politika še marsikaj storiti. Sam sem v tej kampanji že nakazal, kam bi morala iti slovenska politika in kje bi morala doseči konsenz. Se pravi, z bistvenimi spremembami, najprej začenši z volilnim sistemom, potem tudi z reformo zdravstva, s pokojninsko reformo in pa tudi reformo političnega sistema. O tem se bo treba začeti pogovarjati, pa ne samo pogovarjati, to bo treba začeti tudi udejaniti. Kajti volilna udeležba bo tudi takrat višja, ko bodo ljudje imeli občutek, da volijo človeka, ne stranko. In zato bi bilo nujno spremeniti volilni sistem v to smer, da bi bila možnost tudi preferenčnega glasu. O vsem tem sem v tej kampanji govoril. Vem, da je to nekatere tudi motilo, da to ni pristojnost predsednika republike in so mi očitali neznanje. Vendar ne gre za neznanje. Gre samo za tisto, kar vse državljanke in državljani v tej Sloveniji mislijo. Jaz sem to samo na glas povedal. Predsedniku Borutu Pahorju želim uspešen nov petletni mandat. Želim, da bo uspešen pri tistem, kar si je zadal in verjamem, da tudi v tej kampanji, ko sva se izmenjala nekatera stališča, sva se tudi pogovarjala, kaj bi bilo mogoče delati tudi drugače in verjamem, da bo tudi tako. Kajti slovenska politika mora začeti delovati z roko v roki, vsaj pri ključnih vprašanjih. Normalno je, da se stranke in politiki ne strinjajo ali pa ne strinjamo med seboj vsem, ampak o tistih ključnih vprašanjih se bo pa treba poenotiti in bo treba tako delati, kajti kmalu bodo spet volitve in če bo volilna udeležba še nižja, potem tega ne bo možno pripisati samo volivkam in volivcem, ampak predvsem politiki, ali je prepričala ali ni prepričala. Še enkrat, iskrena hvala vsem za vaš glas, iskrena hvala ekipi, iskrena hvala moji družini in vsem, ki ste me v tej kampanji podpirali in bodrili. Hvala vam za pozornost, želim vam prijeten večer, kolikor ga je še ostalo in se vidimo v novih podvigih. Hvala lepa. Thank you.